Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v posebni oddaji, ki jo pripravljamo ob letošnjih lokalnih volitvah 2014. Tudi občina Beltince je ena izmed tistih, kjer bodo občanke in občani novega oziroma starega župana izbirali v drugem krogu. V drugi krog sta se uvrstila Milan Kerman in dr. Matej Gomboši. Lepo pozdravljena oba. Prav lepo pozdravljena. Najprej morda vprašanje, glede na to, da sta se v drugem krogu pomerila že pred 4 leti. Gospod Kerman, ste tudi tokrat pričakovali, da se boste uvrstili drugi krog oziroma da bo drugi krog potreben za odločanje o županu občine Beltinci? Sem pričakoval, kajte to, da sem se uvrstil v drugi krog, je tudi rezultat tega. Kot sem že nekajkrat povedal, da so me občane in občanke nagovarjali, naj kandidiram ponovno, naj se odločim za to kandidaturo in v znak tega so me tudi prinesli ogromno število podpor pisnih, tako da je to bilo kar pričakovano. Doktor Gomboši, kako vi komentirate razplet tega prvega kroga? Ja, seveda sem vesel uvrstitve v drugi krog. Se tudi zahvaljujem vsem občankam in občanom, ki so mi namenili svoj glas. Mi smo ves čas z svojim trudom, z svojim delom, z rezultati na terenu prepričevali in jaz sem vesel, da so naši občanke in občani to videli, mi namenili svoje glasove in jaz sem hvaležen in gremo res pogumno in s takimi rezultati naprej do drugega kroga in potem naprej. No, prvi del lokalnih volitev v občini Beltinci je nekako že odločen, se pravi, sestava občinskega sveta je določena. Gospod Kerman, kaj mislite, se bo dalo sodelovati za takšno sestavo občinskega sveta oziroma, če lahko mogoče pokomentirate kar oba, kateri strani je v tem trenutku nekoliko bolj naklonjen občinski svet? Torej, moram povedati, da takoj po prvem krogu sem stopil v stik z vsemi novo izvoljenimi svetniki, ki so me že tudi v prvem krogu podpirali in pa še dodatno sem tudi tiste, ki me niso podpirali v prvem krogu, ker so imeli svojega kandidata, kontaktiral. Tako da do zdaj sem dobil nekako zagotovilo podpore 12 svetnikov. Torej, to je, lahko rečem, 2/3 občinskega sveta. Z to sestavo se da delati. Lahko tudi odločaš, lahko tudi sprejemaš ustrezne projekte, lahko tudi na projektnem delaš. Po izvolitvi, torej v novi sestavi, ko bo začel občinski svet delati, je moja vizija ta, da delamo projektno. Na projektnih koalicijah projekte povemo, jih tudi obelodanimo, se z njimi seznanimo in na odborih in komisijah verjamem, da bom tudi znal prepričati preostale svetnike, tako da bodo dober projekt, tisti projekt, ki bo služil razvoju občine Beltinci, tudi podprli. Doktor Gomboši, kakšna beseda dve o sestavi občinskega sveta? Ja, občinski svet se je deloma zamenjal. Tudi se je podobna zgodba, kot se je zgodila pred 4 leti. Volilci so namenili svoj glas in teh 19 svetnic in svetnikov je sedaj v občinskem svetu in jaz se seveda že veselim dela z njimi. Lahko povem, da smo v preteklih 4 letih pokazali eno drugačno zgodbo v občinskem svetu, kot je bila v prejšnjih mandatih. Bil je miren dialog, bil je konstruktiven dialog, seveda so bila tudi različna mnenja, ampak pokazali smo, kaj smo bili sposobni s tem res odprtim dialogom ustvariti za našo občino Beltinci. In jaz verjamem, tudi koliko sem se že pogovarjal z ostalimi v občinskem svetu, da bomo lahko delali, da bomo podpirali dobre ideje drug drugega, vse z ciljem, da naredimo čim več za naš razvoj in zgremo z takim tempom v zadnjih 4 letih tudi naprej. Gospod Kerman je omenil projekte in pa projektno delo. Vi ste v zadnjem mandatu nekako oblikovali to projektno pisarno v sklopu občinske uprave. Kaj vse je ta projektna pisarna dosegla in kakšne načrte glede projektov imate za morebitni naslednji mandat? Ja, ko sem pred 4 leti nastopil mandat, ko sem postal prvi poklicni župan občine Beltinci, sem tudi reorganiziral občinsko upravo in dal dosti večji poudarek projektnemu delu. To je imelo tudi svoje rezultate. Jaz sem vesel, da so ti rezultati na terenu vidni. Po celi občini, kdor se pelje, smo dosti projektov realizirali. To smo tudi pokazali, ko smo poslali domov en nabor teh projektov, da se res lahko vsakdo vidi, kaj nam je z tem skupnim dialogom, z tem skupnim delom uspelo. In v tem zadnjem mandatu smo uspeli realizirati nekako za 21 milijonov
evropskih projektov, od tega nam je Evropa primaknila to, kar smo uspeli počrpati, 14 milijonov evrov in jaz sem prepričan, da z tako zavzetim delom, z takim načinom dela v občinski upravi in v občinskem svetu lahko v naslednjem obdobju realiziramo še več. Smo sposobni, imamo ideje, imamo energijo in imamo voljo do sodelovanja, da to uresničimo. Gospod Kerman, vi se verjetno s tem ne strinjate popolnoma, sicer verjetno sploh ne bi kandidirali. Ne? Verjetno imate nekoliko drugačen pogled na zadnje 4 leta v občini Beltici in pa tudi na prihodnost. Torej, rad bi nekako pokomentiral mojega sokandidata in sicer sem vesel in sem tudi zadovoljen, da se je držal enega pravila gospoda Plečnika, ki je kar priznan v Sloveniji, bil arhitekt in tako tudi v svetu, ki je povedal takole, ne bom rušil tistega, kar je dobro. To pomeni, da so ti projekti, ki so bili dobri, res lahko štartali v tem preteklem mandatu in prav tako sem zadovoljen, da sem prepustil gospodu dr. Gombošiju ekipo na občini, v občinski upravi, ki je ni bilo potrebno zamenjati, ki je ni zamenjeval, ampak je s temi sodelavci znal dalje delati. To pomeni, da je ta ekipa znala delati, je dobro delala, je tudi v mojem mandatu znala ustvarjati in pripravila takšne projekte, ki so se lahko samo nadaljevali. Prav gotovo je rezultat teh milijonov, ki jih je dr. Gomboši povedal, v veliki večini rezultat tistega, kar smo dosegli v prejšnjem mandatu, to je kohezijski, strukturni in pa tudi denar ministrstev za kanalizacijo. In tega je gro sredstev, ki smo jih takrat uspeli zagotoviti, ki smo jih uspeli tudi pripeljati v občino Beltinci. In moram povedati, pač jaz se s takimi zadevami nisem nikoli hvalil po koncu mandata, da bi ljudem povedal, ampak v mandatu 2006-2010 smo nekako uspeli tudi pripeljati v občino Beltinci čez 20 milijonov evrov, ki so seveda bili pa potem realizirani in črpani v glavnem v tem preteklem mandatu. Omenili ste projekt, morda dr. Gomboši, izvolite. Ja, pol ne vem, kje je teh 20 milijonov bilo v prejšnjem mandatu, ker jih ni videti. Ne? Jaz se strinjam, dobre zgodbe smo peljali naprej. Je bil res projekt kanalizacije, ki smo ga dobili v začetni fazi. Seveda smo pomogli zelo trdo na njem delati. Hkrati smo ga dobili z nezaključeno finančno konstrukcijo, manjkala sta 2 milijona evrov za čistilno napravo in če se ne bi v tem mandatu za to zavzeli, bi morali zaradi tega te dediščine občino zadolžiti za dodatna 2 milijona evrov. To smo dosegli, da nam je država in Evropa stopila ob stran in smo te dodatna sredstva zagotovili. Seveda smo stopili pred 4 leti v določene okvire občine, ampak z reorganizacijo dela, z bistveno drugačnim delom tudi na projekte, smo te okvire presegli, prerasli in rezultate smo pokazali in večina projektov, ki smo jih dosegli, je plod dela v tem mandatu. Novo zastavljeni projekti, na novih razpisih, na novih idejnih projektih in na ta način želimo delovati, seveda pa upoštevati vse dobre ideje in vse dobre predloge tudi iz preteklosti. Gospod Kerman, kaj pravite na to, da naj bi pri kanalizaciji manjkala 2 milijona? Glejte, tu bi popravil dr. Gomboš je prav gotovo potem ni pogledal ali ni bil seznanjen z razdelilnikom iz dolinske kanalizacije, ki je bil narejen. In to je dokument in tudi zaveza vlade, ki je bila dana 6 občinam, ki smo se združili v dolinske kanalizacije. In če bi povedal samo, tam notri je zapisano, koliko sredstev pripada občini Beltinci, kje pa je še preostanek, moram takoj popraviti dr. Gombošija, za sekundarno kanalizacijo smo iz strukturnih skladov dobili v tistem mandatu več kot 5 milijonov evrov. Tako da smo lahko naredili sekundarne kanalizacije, ki so tudi sedaj nekje v tem naboru projektov realizacije 2010 do 2014. Moram pa povedati, da sekundarni del kanalizacije vseh vasi so bile ali izvedene, ali projekti, ali pogodbe podpisane v mandatu 2006-2010. Morda kaj dodati?
Ja, res je. Določene sekundarje, se strinjam, so bili izvedeni in to je bilo zelo dobro že v prejšnjem mandatu. Moram pa vseeno popraviti ta sredstva. Jaz lahko pokažem papirje, ker je odločba o denarju za ta naš projekt kanalizacije, ker so dar točne številke. In še danes se spomnim z prvega sestanka z predstavniki ministrstva, od katerega smo šli nekako v tej smeri tudi sami drugi župani, oziroma tudi vodja projekta, je nekako rekel, bodite srečni, da ste dobili ta denar, ki ste ga dobili. Ampak jaz s tem nisem bil zadovoljen. Jaz sem videl, da manjka 2 milijona evrov, je bilo ta debata okrog velikosti čistilne naprave, koliko je upravičena za naše Beltince, ali manjša ali večja. In v prvih papirjih so nam dali samo tistem manjšem obsegu. Ampak občina Beltince ima potencial za razvoj. Mi rabimo malo rezerve, občina Beltince se bo širila, bo gradila stanovanja, bo gradila hiše, ljudje bodo gradili, tudi gospodarstvo se bo širilo in mi rabimo neke rezerve. In mi smo vztrajali, pripravili študije, poslali argumentacijo, zakaj rabimo rezervo in smo dobili na koncu teh povečano čistilno napravo, kakršna je bila tudi zastavljena. In smo potem dobili ta dodatna 2 milijona evrov, da smo lahko sfinancirali celotno čistilno napravo, celotno kanalizacijo brez tega, da bi se zadolžili. Gospod, da morda zaključimo s tem. Tudi tu se ne bi strinjal s dr. Gombošem, kajte, bilo bi potrebno vstrajati na razdelilniku, ki ga je ministrstvo naredilo. Nismo ga mi naredili. Komisija, ki je odobrila sredstva za dolensko kanalizacijo, v kateri so bili tudi, je bil tudi ta denar vključen in ni bilo potrebno dodatnih pogajanj, ampak vztrajati na tistem sklepu v pogajanjih. In tu moraš biti trdi pogajalec in če je minister slučajno strankarski kolega, mu ne smeš popuščati. Takšne dedičine ministra prepustili. Pa prejdemo morda na drugo področje, ki je predvsem pomembno tudi za celotno občino Beltinci. Tudi ta se sooča z brezposelnostjo. Gospod Kerman, v času vašega mandata je bila tam nekje na stičišču avtoceste in pa železniške povezave načrtovana obrtna cona. Tista zemljišča so se takrat tudi pokupila, ampak ta obrtna cona nekako ni zaživela. Zakaj sami menite, da ni bilo? To ni bila obrtna cona, moram vas popraviti, to je bil mišljen logistični center. Za gospodarsko dejavnost. Za dejavnost Luke Koper, ki je državna firma in menjava ministrov, menjava vlad, je prav gotovo povzročila to, da se je ta projekt ustavil. Ta projekt je bil zelo dober, regijskega pomena. Tudi z županom občine Murska Sobota smo bili pri ministru, smo bili pri predsedniku vlade, smo mu predstavili ravno v tistem trenutku, ko je v Muri bilo odpuščenih 2500 ljudi, ker je šlo Mura v stečaj, smo predstavili tako ministru za infrastrukturo, ministru za kmetijstvo, prvemu ministru, torej predsedniku vlade, da je ta logistični center nujno potreben. Ja, oni so vsi potrdili, so bili za ta projekt, so začeli s tem projektom, vendar Veliko Koper se je potem v nekem trenutku zalomilo glede nekih zemljišč v Moskvi pa na Poljskem, in je posledično tudi vodilo do tega, da potem razgovori niso šli naprej. Tu je zamišljeno, oziroma je lahko 700 delovnih mest in to ne nekvalificiranega kadra, ampak pretežni del, 60% kadra z visoko dodano vrednostjo, torej tudi do doktorjev znanosti. Ta projekt je bil večkrat predstavljen na občinskem svetu občine Beltinci. Svetniki so ta projekt tudi osvojili. Smo se trudili, da napravimo iz tega dobro zgodbo, da na tem področju res ustvarimo tisto, kar smo si zaželeli in to je regijskega pomena, ne samo občinskega. Kajte, strateško je zelo pomembna ta lokacija, ki bo lahko služila za to dejavnost. Vendar, kdaj bo ta logistični center zaživel? Zaživel bo takrat, ko bo vlada spoznala, da je to res potrebno. Da je pa to res potrebno, je pa treba vlado prisiliti. Prisiliti preko sveta regije, preko večjih županov, preko tudi civilne družbe, iti do predsednika vlade, ga pripeljati sem. Nekega kvazi direktorja Luke Koper je brez pomena, klicate v Beltince, kajte njega frcnejo naslednji dan in je brez službe. Tako da tu potrebno na vladni
ravne in pa naša regija mora tu stopiti enkrat skupaj in ta logistični center zagnati. Dr. Gomboši, kaj ste na tem področju storili v zadnjem mandatu in bi se dalo storiti še kaj več v naslednjih 4 letih? Ja, ta lokacija je zelo pomembna. Zelo pomembna za občino, za regijo in najdemo jo tudi notri v strategiji prostorskega razvoja Slovenije. Tako da vsi ugotavljajo pomembnost te lokacije, vseeno se tu križata dva evropska prometna tokova in za logistično dejavnost je tu optimalno poskrbljeno. Mi smo seveda bili v dialogu in z vlado, ministrstvi, pa tudi z podjetjem, z vsemi smo imeli odprt dialog, videli, kako jim lahko mi pri tem pomagamo, da prije tudi do realizacije. Iščemo in smo že spostavili stik z dodatnimi investitorji, ker nažalost pač Luka Koper je dan danes v situaciji, v kakšni je in ima tudi določene svoje prioritete. Iščemo in smo stopili že stik z nemškim logistom, z priznano firmo, da nam pomagajo. To je bila tudi nekako razmišljanje ostalih, ki so nam rekli, da sama Luka Koper v tem momentu ne more tega izvesti, lahko pa skupaj z nekom drugim. In v to smer delamo, ideje so, zato hočemo te razgovore nadaljevati. Mi je pa žal, da takrat v prejšnjih mandatih ni prišlo do te realizacije, ker bi od tega res celotna regija imela zelo dosti. Žal mi je, da se pač ta projekt takrat končal na tak, rekel, neljub način, kot se je. Zemljišča so se kupovala sem in tja, je bil tudi ta stvar predmet kriminalistične poriskave, tudi podpisi občine in župana so bili na določenih dokumentih. Mi hočemo delati transparentno. Žal mi je tudi, da ta zemljišča takoj v bližini te industrijske cone so bila tudi v preteklosti strani občine prodana podjetjem, drugim investitorjem, ampak brez vsake zaveze. In tam smo sedaj še vedno po teh x letih še vedno prazna zemljišča. In ko pridajo k meni investitorji, pa rečejo, kje lahko jutro začnem graditi, jim probamo dati zemljišča, ampak tam tisti investitorji sedaj špekulirajo s ceno. Če bi bila danes to občinska zemljišča na tisti lokaciji tam, ob najboljši infrastrukturi, jaz zagotavljam, da bi tam sedaj že stale hale in bi se izvale proizvodnje. Gospod Kerman. Gospod dr. Gomboši nekoliko zavaja javnost, na katerih dokumentih so podpise občine, tako da tu ostro bom nasproti, ker dr. Gomboši ne pozna določenih zgodb, ni bil niti prisoten v občinskem svetu, ni bil niti prisoten nekako v lokalni skupnosti, tako da ne more poznati teh zgodb. Jaz sem bil prisoten v pogovorih, v tistih razgovorih z vsemi vpletenimi akterije. Moram pa povedati sledeče. Točno se ve, zakaj lahko občina kupuje zemljišče. Tako da ne zavajati javnosti. Naslednja zadeva, ki je, vemo točno, da občina sama v iskanju investitorjev, v iskanju tistih, ki bi ne bo uspešna, dokler ne bo pristopila vlada. Skupaj z vlado občina mora pritiskati, ampak ne občina, ampak vse občine v tej regiji, da zmanjšamo zaposlenost iz teh 18 nekaj procentov v pomurski regiji, da pritisnemo na vlado kot skupina, kajti eden sam si mogoče pri svojih strankarskih kolegih še nekako zaznan, ko pa se pogovarjaš z vlado, takrat moraš pa imeti za sabo nekaj. Kajti, prideš iz neke občine in predsednik vlade se mogoče vpraša, odkot pa si ti? A so to sploh v Sloveniji še ta občina? Ne mislim nič slabega, ampak pravim, potrebno je priti v skupini. Skupina je močna, enega zlomiš, šop palic nikoli ne zlomiš. In ta šop palic morajo biti župani iz sveta regije, morajo biti regijski svet za tem, mora delovati kot skupnost in v dobrobit tega našega Pomurja, te naše regije, da se enkrat izkopljamo. Vlada, kot je tudi predsednik državnega zbora, na državni proslavi, v Beltincih, leta 2014 povedal, dolžniki smo Prekmurju, to vsi povdarjajo, ampak če potem na teh besedah ne gradimo v Pomurju naprej,
Potem so bile to zopet neke besede, ki so bile izrečene tja v tri dni, kot jo na vsaki državni proslavi nekdo izreče, ampak gospod predsednik državnega zbora, obljubili ste, zdaj pa gremo v akcijo. Doktor Gomboši, kaj pravite na to sodelovanje v skupini? Na vse zadnje ste bili tudi predsednik sveta regije. Ja, jaz moram verjeti, da dobro sodelujemo. Imeli smo tudi izredno sejo nedavno nazaj ob teh hudih poplavah, ki so zadele našo regijo. In na tej seji smo res vsi župani in županje pokazali res enotnost in odločnost. Od vlade, od predsednika vlade, ki smo ga tudi povabili, ampak se žal ni udeležil, smo zahtevali tako kratkoročne kot dolgoročne ukrepe. Videli smo sami na terenu, vsi župani, bili smo na terenu skupaj z našimi ekipami civilne zaščite in gasilcev, koliko težav je. V kakšni stiski so ljudje, vse je bilo poplavljeno. Skoraj ni bilo kleti, ki ne bi imela vode. In naši gasilci, katerim se seveda zahvaljujem in res čestitam za vso njihovo delo in tudi civilne zaščite in tudi vojska nam je priskočila na pomoč, so bili zunaj noč in dan. Seveda so s tem imeli tudi določene stroške. In njim in uporabljali so svoje stroje in tako naprej. In v kratkoročnih ukrepih jim treba tu pomagati tudi občinam, ki smo poslali ven že mehanizacijo, da se popravljajo jarki, da se izdelajo nove propusti in tako naprej, tam, kjer so najšipkejše točke, kjer res voda potem ni odtekala. To so bili kratkoročni ukrepi, hkrati pa želimo, najbolj zahtevamo, tu smo res bili enotni, da se ta celovit projekt ureditve odvodnjavanja v porečju reke Mure, torej reka Mura, nasipi, vsi ti potoki, ki so naenkrat več niso bili potoki, so bili, mu rekel, hudurniki, ta podtalnica, ki se je dvignila, da se to generalno uredi in da se ta projekt uvrsti in izvede v novi evropski perspektivi. Jaz sem tu vesel, da smo bili na svetu regije enotni in to odločnost bomo kazali na stran vlade tudi naprej. Gospod Kerman, kako bi vi reševali to protipoplavno zaščito? Glejte, takole, da se svet regije seznane in potem neke pisne, neka pismo pošilja, to je cinca marinca, ki nas vodi nikamor, ampak je potrebno, če predsednik vlade ni prišel danes, gospodje, štirje župani, pet županov, šest županov, z toliko civilne iniciative smo jutri pri predsedniku vlade in sedimo pred njegovimi vrati, dokler nas ne sprejme. Tu ni diskusije. To teorijo zagovarjam vedno in to prakso imam, ker dokler nismo tako nastopili pri izgradnji avtoceste, bi imeli avtocesto verjetno še ne danes. Ampak takrat smo strogo odločno formirali odbor, ki je imel za sogovornika samo vlado in nekogar drugega. In tudi svet regije, dokler bo pošiljal samo pisna opozorila, hvala Bogu, da je to napravljeno in tu je potrebno tudi vsem županom dati priznanje, da so se sestali. Ampak morali bi odločneje ukrepati, naslednji dan se zapeljati v Ljubljano in tu ni diskusije, da ne sprejme županov, kjer je 110 tisoč ljudi. In teh 110 tisoč ljudi ne more nihče nekako reči, ja, vi pa ne pomenite nič. To je 110 tisoč ljudi ogroženih v poplavi, 12 tisoč hektarjev zemljišč, 3 tisoč objektov zalitih in še, koliko gospodarske škode, koliko je bilo tega vsega. In tu morajo biti kratkoročni ukrepi z datumi, z roki, z vsem tako dolgoročni ukrepi, z datumi. Hvala Bogu, dan reka Mura je še ostala znotraj visokovodnih nasipov, vendar ne iščemo vedno pomoči nekje od zgoraj. Enkrat bo pa prišlo do večje katastrofe. Zato je potrebno tako kratkoročne kot dolgoročne ukrepe terminsko definirati, terminsko jih postaviti in vkolikor danes do 12. ure ni dopisa tega in tega, smo jutri tam. In tu ni diskusije več, ali bo država, ali ne bo država. Enkrat se bo morala odločiti in tudi uresničiti zavezo dr. Bergleza, ki je bil slavnostni govornik na državne proslave. Dr. Gomboši, morda kakšen komentar? Ja, jaz ne vem, kaj se bodo ostali župani in županja mislili, če
rekel, to našo enotnost in odločnost, ki smo tam pokazali, imenujemo Cinca Marinca. Dopis. Mi smo res tam pokazali enotnost in seveda mogoče zdaj gospod Kerman ni seznanjen z vsemi načrti in aktivnosti, ki jih peljamo, ampak dobenega straha ni, da bi to kar tako izvodenelo. Mi bomo aktivnosti odločno in tudi ostro. Včasih so situacije, ko treba malo tudi zaropotati in v tej situaciji svet regije tudi bo zaropotal. Ni zaropotal, v tem to hočem povedati. To hočem povedati, ta dopis je zopet vljudnostni dopis do vlade, vljudnostni dopis do nekoga, ki ga prebere ali vrže v koš, mogoče pristane pri drugem sekretarju, ampak zaropotati bi bilo potrebno tisti dan, ko predsednika vlade ni bilo. Takoj po drugi dan biti pri njem na sestanku. Samo o tem govorim. In tu mora biti ta odločnost sveta regije. No, oba dva ste se v teh zadnjih odgovorih dotaknila reke Mure, ki je na srečo, ko sta že omenila, ob tej zadnji povodji ostala znotraj protipoplavnih nasipov. Pa če smo že pri Muri, tukaj se že nekaj let načrtuje oziroma proučuje možnost gradnje hidroelektrarn na Muri. Pa vprašanje, enako vprašanje za oba dva. Ali podpirate gradnjo hidroelektrarn na Muri ali pa ste proti, dr. Gomboši? Gre se tu za dve področje. Eno je obnovljivi viri energije, drugo je pa naš turizem in naša narava. Nikakor ne sme gradnja hidroelektrarn oziroma uporaba obnovljivih virov energije ogroziti ali pa škodovati naše lepi narave, našim lepim turističnim lokacijam ob reki Muri, ki jih res imamo precej od otoka Ljubezni do Ciglerskega naselja do Čolnarja v Dokležovju. Jaz mislim, da sodobne tehnologije in načini gradnje omogočajo, pa to drugod po svetu se to lahko že vidi, ne? Da hkrati uporabljamo lahko energijo reke Mure, s tem, da pa še vedno ohranjamo ves turizem, vso ponudbo, vse naše lepe lokacije ob reki Mure in tudi plovnost reke Mure. Namreč rečni turizem je zelo, rekel, perspektivna panoga, dosti ljudi se res po tej naši lepi reki Muri po celi dolžini, po celi regiji voze. Imamo vsako leto te prelepe spuste, ko se množica ljudi udeleži in je prav lepo videti in sodelovati z našimi vsemi čolnarji, ki se vozijo. In to naravo spremeniti ali uničiti bi bilo greh. Zato res jaz zagovarjam, da se uporabljajo obnovljivi viri energije, ampak na tak način, da nam te naše prednosti, ki jih v tej regiji, ta naša narava, ta turizem, ljudje, ki se za to trudijo, da to ostane. Gospod Kerman, je možna ta neka umestna pot, kot jo omenja dr. Gomboši? Jaz sem že kar nekaj časa, že v času mojega mandata in tudi sedaj aktivno vključen v skupine, ki delujemo kot skupina pri ZTK Beltinci za sonaravno uporabo reke Mure, energije reke Mure. Jaz sem večkrat povedal in povsod povem, čarna reka Mura. Čarna. To je velik pomen. In iz te reke Mure lahko dobimo marsikaj. Naši predniki pred 100 leti so znali to izkoriščati. Imeli smo cirka 110 mlinov na Muri. Smo energijo že dobivali. Smo jo koristili. Tudi sedaj jo lahko koristimo. In ta naša skupina deluje ravno kot ena alternativa dravskim elektrarnam, ki imajo vizijo koristiti potencijalno energijo reke Mure, mi zagovarjamo, da je možno koristiti kinetična energija reke Mure. Torej, tisti, ki so študirali nekaj več fizike, pa tudi na elektropodročju in tega poznajo, kaj to pomeni. In ta kinetična izraba energije je sonaravna izraba energije, kjer ne delamo škode reki Muri, okolice, turizmu in vsemu. Nekoč sem poslušal nekega poslanca, ki je rekel, ja, pa kaj reka Mura, ko se trije gasilci se dol po Muri pelajo, pa mislijo, kaj je to turizem. Če to poslanec državnega zbora pove, je to žalostna zadeva. In to pomurski poslanec. Tako da je v tem trenutku tega več, kot je že dr. Gomboš je omenil, da je to zelo perspektivna zadeva. Je pa nekaj, ne vem, moram tudi, kot mi ljudje povejo,
da je bilo nekaj pobud, nekaj strokovnjakov prišlo v občine Beltinci in odziv občine Beltinci je bil v tistem trenutku nekoliko mlačen oziroma ni bilo odziva na tisto koriščenje teh, sonaravno koriščenje teh energij, ki jih imamo na razpolago. Je pa druga zadeva, ki je, kot je dr. Gomboš omenil, plovnost občine ob reki Muri. In tudi v slovenski zakonodaji je potrebno spostaviti plovni režim reke Mure. Tega še žal do danes nimamo. In ta plovni režim, kako, na kakšen način se lahko pluje po reki Muri, ker to vse skupaj, kaj se dela z nekimi dovoljenji, ki pa vemo, da v primeru katastrofe lahko pripeljejo do precejšnjih posledic. Kaj pravite, dr. Gomboš, na to? Torej na to, kar je gospod Kerman omenil, mlačen odziv pri sprejemu določenih strokovnjakov. Ja, smo bili s temi strokovnjaki in na vezi tako tukaj v Beltincih, kot tudi v Ljubljani na fakultetah. Smo spoznali približno to ekipo. Jaz sem vedno zagovarjal, da probajmo delati projekte, kjer lahko črpamo evropska sredstva. Ne moremo direktno vlagati samo naš denar, moramo ta denar vedno oplemenititi tisto idejo, ki jo ljudje imajo oplemenititi z evropskimi sredstvi, ker tako lažje izvedemo dobre, večje investicije, take, ki bodo tudi primer dobre prakse, kako v nekem naravnem okolju, ker si ne želimo nekih gromozanskih infrastruktur, nekih gromozanskih posegov, lahko tudi to dosežemo. Moram pa povedati, da je ta ekipa iz preteklosti, ki je bila takrat v prejšnjih mandatih sestavljena, bila pa tudi izdatno sofinancirana strani Dravskih elektrarn. Za razno razne študije, ne majhni denarji, zato sem tudi vseeno bil malo zadržan in bolj gledal varianto evropskih sredstev, ne pa financiranja strani privatnih družb. Tu bi strogo nasprotoval temu, tu boste morali verjetno potem pokazati te zadeve, koliko denarja je bilo dobljenega, zato ker smo delali popolnoma na prostovoljni bazi. In ne zavajati javnosti zopet, da smo dobivali nek denar. Dobivala je denar agencija, ki je pa ustanovljena, katere vodja, direktor je bil župan občine Apače. Tisti so pa dobivali in mi nismo takrat bili notri. Dravske elektrare nas niso financirale, da bi mi dobivali tu denarje, da bi mi dobivali honorarje. Bili smo njim pa samo sogovornik. Na svoje stroške smo se zapeljali v Maribor. Svoj strošek smo in verjetno bo znal tudi predsednik RRA oziroma direktor RRA Mure povedati v tej smeri. Ne pa trditi na pamet. Verjetno imate neke podatke, ki pričajo o tem, kar ste prepovedali. Ja, gledajte, saj mislim, da me vsi poznajo, nisem človek, ki bi kar nekaj na pamet razlagal ali pa kar tak na pamet neke izjave dajal. Jaz sem videl pogodbe, kjer so napisane vsa imena, tudi gospod Kerman, tudi ta druga imena, ki so bila omenjena na teh pogodbah, kaj se je delalo, za kakšne denarje se je delalo. Zvedel sem pa direktno iz prve roke Dravskih elektrarn, da sta bile še dve zelo veliki pogodbe, ki sta šle za neke študije, za tiste pa jaz nikoli nisem videl. Torej, gospod dr. Gomboš, upam, da imate dovolj sredstev, da se bova srečala na drugih mestih in boste dokazal, koliko sem jaz dobil. V tem trenutku, takrat boste pa moral dokazati in priti z dokazi naprej, koliko sem jaz osebno dobil. Tega si ne bom dovolil, ker nikoli nisem dobil nobenega evra, nobenega centa. Dr. Gomboš, prosim, da umaknete to izjavo, ali se bova srečala pa nekje drugi. Dr. Gomboš, ima morda še kratek odziv, pa da potem nadaljujemo z drugimi temami. Še morda kak odziv, kak komentar? Glejte, jaz te podatke imam. Jaz nisem rekel, da je gospod Kerman dobil. Jaz sem rekel, da je bila skupa sofinancirana. Navedel ste, da sem v pogodbi, kjer so ljudje dobivali. Torej, to boste dokazal, tudi osebno, meni, koliko sem dobil. Dr. Gomboš, ne zavaj. Vam bo pokazal pogodbo. Boste dokazal točno znesek, ki je bil nakazan mene. Dr. Gomboš, ne zavajajte javnosti, kajte v predvolilnem času je marsikaj dovoljeno, vendar širjenje neresnic pa ni dovoljeno in to je potem huda kršitev. Tudi predvolilnega časa, tudi tistega, kar se dogaja v tem času. No pa da zaključimo zdaj zares to tematiko, pa se morda raje osredotočimo na prihodnost občine Beltinci, ki je verjetno najpomembnejša v tem predvolilnem boju.
Govorili smo o reki Muri, o turističnem potencijalu. Tukaj nekako zgodbo je v zadnjih letih vodil predvsem Zavod za turizem in kulturo. Pa zopet isto vprašanje za oba dva. Morda gospod Kerman, ste zadovoljni z delovanjem tega zavoda, ki je na vse zadnje v občinski lasti? Torej seveda, ker to smo ustanovili ravno ta zavod s tem namenom, da bomo razvijali turizem in kulturo. Kultura je, moram reči, v zadnjem mandatu kar zastala. Ne vem iz katerih razlogov, ampak je bila v manjši meri zastopana. Kajti v mojem mandatu smo imeli tako srečanje pevskih zborov, smo imeli srečanje ljudskih pevcev, godcev, kar v zadnjem času ni bilo. Imeli smo tudi gledališke igre, kjer smo imeli razprodanih kar nekaj abonmajev. Imeli smo kar nekaj iger v naši kulturni dvorani. Turizem pa se prav gotovo dobro razvija, vendar turistične točke, ki so, lahko še naprej razvijamo, dodatno razvijamo. Lahko jih imamo še več, kajti turistične točke v Lipi je zelo pomembna, ki smo jo začeli graditi v letu 2006, tudi z evropskimi sredstvi. Dokončana je, to je bil projekt, ki je tudi dokončan v mandatu dr. Gombošija in predstavljen kot realiziran projekt v 2014, ni pa omenjeno, da je to bilo že iz prejšnjega mandata. Tako da določene stvari, lahko rečem, je zelo dobro, da je se nadaljevalo. Imamo turistično točko Otok ljubezni, ki je izredno markantna, katero obišče čez 20 tisoč ljudi na leto. Imamo turistično točko Ciglarsko naselje, kjer obišče tudi ogromno ljudi, spusti na reki Muri se dogajajo in se končajo tudi na Otoku ljubezni in to se mora nadaljevati, ta turistična točka oziroma te turistične projekti morajo iti naprej, se morajo tudi vršiti, jih je potrebno negovati, jih je potrebno tudi spodbujati in iskati še nove rešitve. Imamo možnost Sudarskega muzeja v Gančanih, Slamarski muzej v Lipovcih, imamo v Bratancih, mogoče še ogromno ljudi ne ve, da imamo na pokopališču spomenik Plečnika, ki ga je on izdelal. Tudi to je znamenitost, pil, cerkev. Imamo v Beltincih cerkev, kjer je ena izmed redkih v Sloveniji, ki ima grobnico v sami cerkvi spodaj, kjer so grofje pokopane. Imamo torej ogromen potencial, seveda pa graditi na izkoriščanju tople vode, kmečki turizem, torej turizem na kmetije in pa na spodbujanju nastanitvenih projektov. Kar nekaj stvari je gospod Kerman omenil, pa morda dr. Gomboši najprej odziv glede tega področja kulture, ki se ga je dotaknil vaš sokandidat in pa na tudi področja turizma. Ja, jaz lahko samo z veseljem povem, da občina Beltince ima zelo dosti lepih lokacij, lepe narave, pridnih in zauzetih ljudi, ki se trudijo na področju turizma, na področju kulture, v različnih društvih. Občina Beltince je tako bogata z društvi in ko to kot župan opazuješ, ne moreš biti drugače kot ponosen. Res ponosen, kako veliki ambasadori so ti ljudje, ta društva, ti naši zavodi, teh naših običajev, te naše zgodovine, kulture, umetnosti, glasbe, tudi športa navzven, v regiji, v celi Sloveniji in pa tudi mnogi tudi po širom po svetu. In jaz sem zato, da se njim res stoji ob strani, da njihove ideje, njihove predloge, projekte podpiramo spet skozi to, kar smo delali zadnje 4 leta. V projektni pisarni, priti z idejami, dati na mizo in razviti projekte na določenih lokacijah, ki jih imamo precej, saj smo slišali, razviti
tako daleč, da lahko prijavljamo na evropske razpise in potem skozi to občina res lahko največ da naše turistične infrastrukture, kulturne infrastrukture, imamo jih precej od vseh teh rečnih lokacij. Mi je pa malo škoda, da smo iz preteklih obdobij imeli kar nekatere lokacije, kjer stvari niso legalizirane. Škoda, ena lepa lokacija je Ciglarsko naselje, kjer so bile v preteklosti zakonske možnosti, danes je zakon dosti bolj strog, da bi lahko določene objekte, ki služijo tam turističnemu namenu, legalizirali, pa se niso. Na nekaterih drugih lokacijah se so, tam pa mi je žal, da se v preteklih mandatih niso, ker smo danes še vedno soočeni s tem, da moramo se tam mučiti sedaj z inšpektorji, z nadzori, da te zadeve uredimo. In potem se vsi skupaj, in tam turistični delavci in mi, se delamo samo sive lase z papirologijo, namesto da bi se ukvarjali s tistem, kar je naše poslanstvo, dati ljudem, dati turistom, dati obiskovalcem čim več. Gospod Kerman, so bile te stvari v času vašega županovanja urejene ali ne? Bilo je začeto, da se na tem dela in koliko so mi povedali iz tega turističnega društva, so kar nekajkrat povabili tudi dr. Gomboš je na sestanek, ki pa se teh sestankov ni udeležil, torej niti ni sprejel teh ljudi iz tega društva, da bi se dogovorili o postopkih, o tem naprej. To so mi povedali ljudje. Pa morda, če še ostanemo na kratko na področju turizma, tukaj je vendarle dejstvo, da kakšnega večjega števila delovnih mest turizem v občini Beltinci zaenkrat pač še ne prinaša, razen seveda tistih, ki so preko javnih del zaposleni na Zavodu za turizem in kulturo. Vidite možnost, da bi občina Beltinci konkretno na področju turizma ustvarila neko večje število delovnih mest, nekih trajnih delovnih mest, tudi z možnostmi nastanitve in pa vseh drugih dodatnih aktivnosti. Dr. Gomboš, morda najprej. Ja, vsekakor. Če nadaljujemo to zgodbo, občina Beltinci tudi na področju turizma ima velik potencial. Naš Zavod za turizem in kulturo se trudi, res se dosti dela, ampak mislim, da ima že preveč dela. Da ima možnost, da se razšire, da pokriva celotno občino Beltinci. Vem, da je sedaj fokus precej na našo nekako prvo lokacijo Otok Ljubezni, ampak naša občina ima več. Ima več in skozi, kot se že bilo povedano, skozi različne evropske projekte opremljamo ves čas tudi druge lokacije. In res v sodelovanju z Zavodom za turizem in kulturo lahko promoviramo, tržimo te lokacije. Seveda pa želimo, da tudi ostali mali ponudniki se čim bolj v to vključijo. V ta namen smo, bomo rekli, za investicije takšnih investitorjev zmanjšali komunalni prispevek, če gradijo v namen namestitve, to nam v občini še precej manjka, in pa tudi, če ustvarjajo delovna mesta. Dobijo kar lep popust pri komunalnem prispevku. In mi želimo priti do tega, da po vzoru tujine, ko turist pride, mu čim več ponudiš, čim več lepega, tudi prideš do tega, da kupi domače izdelke, hrano, ročne izdelke za korektno ceno. Ne, da pride turist sem, pa da kupi 2 litre domačega olja, pa ve, da bo še dobil 3 litre za stojn. Hočemo, da se trud naših ljudi ceni. In hočemo, da to, kar tu pri nas doživijo, da potem tudi domači turistični in ostali ponudniki imajo od tega nek evro v žepu in da se vsi obiskovalci, ki od nas grejo, počutijo dobro. Da so tu pri nas nekaj doživeli, nekaj so dobili, nekaj so si kupili za domov in da bodo doma vsem povedali, kako je bilo tu lepo in kako lepe stvari tukaj imamo. Gospod Kerman, kako bi lahko od tega beltinskega turizma v sami občini ostalo nekaj več evrov? Glejte, prav gotovo je potrebno doseči to, da bomo razvili oziroma še bolj izkoristili to na našo naravno danost geotermalno energijo, s katero bomo lahko tudi določene pridelke pridelali in jih tudi prodali v domačem okolju, ali je to biotržnica, ekološka tržnica ali kakorkoli, prodali tudi domačim trgovcem. Prav gotovo pa imamo še velik potencial v nastanitvenem turizmu. Glejte, jaz pravim čisto takole preprosto. Vsi imamo nekoliko prevelike hiše in te hiše postajajo s časoma večja tako rekoč obremenitev. Zakaj ne bi se odločali, pa spremenili v nekem doglednem času eno sobo, dve sobe v turistično ponudbo, to se da in
tudi tu bi lahko bila nastanitev, da bi imeli več nastanitvenih kapacitet. V občini Beltinci trenutno imamo cirka 14 nastanitvenih postelj in to je krepko premalo. Graditi neke hotele ali nekaj takšnega nima smisla, vendar na te majhne lokacije, na te majhne enote se pa da. Kajte, danes turist ni več tisti turist, ki bi šel poležavati nekam, ampak hoče biti tu aktiven dopustnik. Ker če se vse leto špara za tisti svoj dopust, potem bi ga rad tudi nekako aktivno izkoristil, bodi se na kmetiji, bodi se, imamo te razne jesenske preditve, kot je lipanje kukarce, česanje perja, seme in tako naprej. In mogoče bi v tej smeri tudi preko Zavoda za turizem in preko propagande, seveda zato pa je potrebno določena sredstva iz občine tudi še vložiti v Zavod za turizem in kulturo, da je boljša in lažja propaganda. In za to propagando, da rečemo, v Gančanih ali kjerkoli imamo toliko sob, reklamiramo na neki turistični agenciji v Sloveniji, takrat in takrat bomo imeli praznik, bomo lipali kukarco. Pa verjetno bo kdo tudi prišel iz radovednosti, iz nostalgije, iz različnih vzgibov in bo pri nas prenočil, bo pri nas dva dni, en dan, kakorkoli. Tudi to so tiste možnosti z malimi koraki, da gremo naprej. Pa da zaključimo s tem področjem turizma, pa se premaknemo na športno področje, konkretno morda na področje športne infrastrukture. Ženski nogometni klub Telenk Pomurje, ki ima sedež pravzaprav v Beltincih, recimo svoje nogometne tekme v Ligi prvakin ne more igrati doma na domačem terenu, prisiljeni so tekme odigrati v Lendavi. Gospod Kerman, kako vi gledate na to, da tisti nekako športni center se zdi, da nekako ni do konca urejen, da recimo tudi tribune niso pod, oziroma slačilnice niso pod tribuno, ker če se ne motim, je bilo to nekaj časa nazaj v načrtih, pa ni bilo realizirano. Torej, zato so projekti na občine, izdano gradbeno dovoljenje, zakaj se ni realiziralo, ne vem, ne morem povedati, ampak za ta športni center se je delalo, se je dosti napravilo, smo imeli v projektih, da bomo to naredili. Seveda, smo se prijavili na fundacijo za šport, ki takrat ni bila uspešna prijava, ker so bili drugi pomembnejši projekti pred raznimi svetovnimi in takšnimi prvenstvi. Vendar je potrebno ta projekt tudi, ne nazadnje, delati z lastnimi sredstvi začeti in videti, kaj in kako se tu da napraviti. Jaz se strinjam in verjetno vem, da bo potrebno sedaj tu celovita rešitev. Celovitejša rešitev, kajte ta športni park oziroma del parka, ki je namenjen za šport, je potrebno dodatno urediti z dodatnimi kapacitetami, pa tu ne bi govoril samo o Telenk Beltinci, ki, oziroma Telenk Pomurje in tako naprej, ki niti ne nosi imena Beltinci, ne vem, zakaj je to. Ima pa sedež v Beltincih. Ima sedež, ampak ne nosi imena in to je škoda. Mi je zelo žal, da to ne nose, ker je v preteklosti bilo nekoliko drugače. Imamo hokejski klub Lipovci, ki špila v Evropski ligi FIFA, lahko primerjamo z nogometom. Tudi tu je infrastruktura, ki jo je potrebno. Imamo ne nazadnje naš Horobek Včele, ki špilajo v mednarodni ligi. Imamo še druge športe in jaz verjamem in se bom potrudil, da se bo ta športni center res uredil tako, kot je potreben, da bo dosegal vse te standarde, ki so potrebne za mednarodne lige, mednarodne igre in da bo lahko tudi ne nazadnje Telenk Prekmurje, promoviral Beltince v Beltincih, ne pa da jih mora promovirati svojo igro v Lendavi. Doktor Gombo, še vi ste imeli izdelan ta projekt, če se ne motim, za ureditev tribun? Ja, jaz res lahko povem, pred 4 leti, ko so me prvič pač v tej funkciji peljali na ta naš športni park, je bila podoba res čisto drugačna, da ne bom rekel žalostna. Ni bilo tam življenja, ni bilo aktivnosti. Dan danes, ko gremo tja,
ko smo toliko stvari uredili, ko smo toliko tudi novih dejavnosti dodali za najmlajše, za najstarejše, za vse. In ko človek tam vidi, kako vse trenira, kako se vse rekreira, kako je to postalo živo od jutra do večera, je res prav veselo. In imeli smo tudi projekt, celovit projekt izdelave slačilnic in vseh potrebnih prostorov pod tribuno. In žal, lahko odgovorim gospodu Kermanu, zakaj do tega ni prišlo. Ker je leta 2011 na seji občinskega sveta, moram se žalo se povedati, so vsi trije svetniki Nove Slovenije od gospoda Kermana glasovali proti. In jaz res upam, to je bila ena izmed tistih situacij v tem mandatu, kjer zaradi te neenotnosti nismo uspeli določene priložnosti izkoristiti. In kot je zdaj gospod Kerman povedal, da si tega želi, da to realiziramo, res upam, da v naslednjem mandatu bomo res prišli do tistega, da bomo govorili tisto, kar potem tudi naredimo, ne pa obratno. Torej, zelo mi je žal, dr. Gomboši, da zopet danes trdite tisto, kar so mi svetniki povedali že tudi po sejah občinskega sveta in kar sem lahko videl, da kršite poslovnik, kajte 14. člen poslovnika občine Beltinci občinskega sveta pravi, nihče zaradi svojega glasovanja ne more biti pozvan na odgovornost. In danes ste tukaj javno pozvali tri svetnike Nove Slovenije na odgovornost. Torej, kršenje poslovnika. Kaj pravite o tem kršenju poslovnika? Ne, seveda ni to dobeno kršenje poslovnika, ker so seje, vemo, da so javne in se tudi snemajo. Vsakdo se jih lahko pogleda, imamo zapisnike tudi na spletni strani, tako da glasovanje o tem je javno, ampak žal tu vsi vemo, da so njegovi svetniki, torej celotno Nova Slovenija, glasovala proti, pa še nekatere druge. Zato je žal ta projekt padel, pa so bila notri evropska sredstva in če se to ne bi zgodilo, bi zadnjo tekmo naše nogometašice, pa tudi vsi ostali, lahko igrali doma na lepo urejenih tribunah in slačilnicah, sedaj pa žal niso. Dr. Gomboši, zopet zavajate javnost. Niso moji svetniki, ker nimam jasno bene privatne stranke, nimam privatne liste. Niso moji svetniki, ampak so svetniki stranke. In če bi samo te trije bili proti, bi to bilo še vedno 16 za. Torej, so tudi drugi svetniki glasovali proti in jih niste omenili. In prosim, da ne omenjate več tega, ker tudi jaz SDS svetniku nisem niti enkrat omenil. Pa da se še dotaknemo enega področja, ki je vse pomembno predvsem za prihodnost občine Beltinci, to so mladi. Tukaj sta oba nekako v času svojega županovanja izvajala podporo na področju štipendiranja, zanima pa me nekaj drugo. Kako gledate na kulturno aktivnost mladih, predvsem, če se dotaknemo ambasade v Beltincih, ki je iskreno rečeno v lokalnem okolju doživljala mešane občutke od čestitk in podpore do nekaj negativnih odzivov? Morda vi najprej, dr. Gomboši. Ja, res imamo v občini precej društev mladih, ki izvajajo svoje aktivnosti na različnih področjih. Eno izmed njih je tudi glasba, umetnost in oni imajo en svoj stil, svojo smer glasbe, ki jo uspešno promovirajo širom po Sloveniji in tudi sodelujejo z skupinami iz tujine. Tako da jaz jih vidim res kot uspešne na svojem področju. Imamo pa res, če tako povem, težavo v prostoru. Kje je najboljše, da takšni mladi, takšne skupine svoje aktivnosti izvajajo? Sedaj so nekako tam v centru Beltincev in seveda potem ljudje imajo mešane občutke. Jaz mislim, da je prav, da bi njim dali, ne samo njim, tudi vsem ostalim mladim, en ustrezen prostor. Jaz se za to zauzemam in recimo, ko obiskujem tudi tujino, pa iščem tam in gledam dobre prakse, sem recimo v Franciji, v Štrasburu naletel, ko so mi razkazali en res lep mladinski sodoben center, res ena lepa, velika zgradba, ki je nekako dana mladim, da si oni sami organizirajo aktivnosti, da si sami tam organizirajo prostore, dejavnosti, izobraževanja, dogodke, glasbene, kulturne in drugačne. In v takem smislu bi jim jaz želel privoščil, da pripravimo en evropski projekt, ker brez tega ne gre, da najdemo ustrezno lokacijo,
tako da bo vsem ustrezalo, da se bodo lahko one res v polnosti udejstvovali, imeli koncerte in vse drugo. Hkrati pa, da bo tudi vsa ostala družba čim bolj pozitivno gledala na to in z njimi živela skupaj, tako da bo res pozitiven efekt in za njih, in za občane, in za vse obiskovalce. Gospod Kerman, bi vi ohranili to lokacijo ali pa razmišljate podobno kot dr. Gombuši, torej nek mladinski center na novi lokaciji? Torej, zaenkrat je ta center še tu, kje je. Prav gotovo je pa potrebno tudi z mladimi delati in z mladimi sem vedno znal najti stik, tudi v ambasadi, tudi z temi, ki se tam srečujejo. In moram povedati, da ta njihova aktivnost je dobra, je kvalitetna, imajo dobre koncerte. Ne nazadnje so to tudi dokazali na zadnje državne proslavi, kjer so sodelovali, pa če je to komu bilo všeč ali ni bilo všeč, so sodelovali, jih je režiser državne proslave povabil, so predstavili svojo dejavnost in mislim, da so bili odzivi Vem, da so bili odzivi zelo pozitivni, ne samo iz Beltinca, tudi od tistih, ki so to proslavo gledali iz drugih krajev Slovenije. Tako da jaz verjamem, da bomo z mladimi našli še dodatno motivacijo. Ne nazadnje imamo tu, ko se družijo v društvo Jareca, tudi to je ena izmed skupin, ki zelo dobro dela. Tudi Društvo prijateljev mladine zelo dobro dela, ko vsako leto razpisuje nagrade za najboljša literarna dela, pesniška dela in tako naprej. Tako da jaz mlade vedno podpiram, sem jih vedno podpiral in jih bom vedno podpiral. Tako da ti mladi so bili tudi vedno na mojih vratih dobrodošli, so imeli vedno dostop do mene, kadarkoli so želeli in tudi vso mojo, ne samo moralno, tudi materialno pomoč v okviru zakonskih možnosti in v okviru tistih možnosti, ki jih je občina imela. Dr. Gomboši, morda še vaš kratek odziv na tisto državno proslavo, ki je bila ob Beltinskem gradu, ker jo je pač gospod Kerman tudi omenil. Takrat ste imeli nekoliko drugačen pogled od vašega kolega na samo vsebino. Ja, mi smo bili mi kot občina v oblikovanju kakršnekoli sodelovanja pri proslavi, pri vsebini proslave nismo bili vključeni, tako da na njo nismo mogli vplivati. So bile vključene določene osebe iz Beltinec, iz teh krogov, ki so sodelovali potem pri postavitvi takšnega scenarija. Jaz sem že takrat povedal, da so ti izvajalci, vsi, ki so tam sodelovali, je bilo nekaj našega, ampak vsi so dobro izvedli svoja dela, ampak sem pa povedal mnenje, da pa celoten scenarij, ki ga je pač režiser postavil, ki bi naj bil prekmurec, sicer ne že več tu, pa ni bil takšen, da bi ljudje, ki so prišli na to proslavo, začutili, kaj predstavlja ta dogodek, kaj predstavlja ta praznik priključitve prekmurja matični državi, da bi šli za te proslave s ponosom, da so prekmurci, da so Slovenci, da bi bili ponosni na tiste ljudi, ki so nam takrat to omogočili. Ti ljudje niso bili omenjeni. Meni je bilo malo žal, da so bili tiste video vložke, kjer so samo kazali, kako ljudje ne vejo, kaj je to Prekmurje, kjer ljudje ne vejo točnega datuma. Vemo, da se težko kdo vedno spomni vsak točen datum. Mi bi mogli pokazati naš ponos, ne pa to, da tujci ne vejo, kje je Prekmurje. In pač vsebina tega ni odražala, da bi čutili prekmursko dušo. Imeli smo vredi izvajalce v teh svojih smereh, ampak režiser je pač sestavil, kot je sestavil. In jaz pa pač lahko povem, da me je klicalo kar nekaj ljudi iz našega področja, iz regije, pa tudi od drugoti Slovenije, ki so to gledali in so rekli, kaj pa je zdaj to bilo, kje pa je zdaj to Prekmurje. Tako jaz sem to že takrat veril, pa danes še imam vedno isto mnenje. Torej, s tem se jaz z gospodom Gomešim popolnoma ne strinjam, zato ker je proslava bila kvalitetna. Proslava je bila dobra. Dobil sem tudi sporočila, da so čestitali prekmurcem, pa so mene poslali tudi to čestitko, ker so že takrat vedeli, da bom kandidiral. No in ta proslava je bila verjetno nekje odobrena. Mislim, da se s tem je potrebno strinjati. In če je bila ta proslava nekje odobrena,
Nekdo je za to proslavo tudi prispeval sredstva in ne občina Beltince. In zato je ta režiser, ki je tudi Prekmurec, prav gotovo pozna našo dušo, pozna Prekmurje, pozna naše ljudi, ampak kje pa lahko podegnemo eno poanto? Poglejte, vedno smo se jezili ali pa se še danes jezimo. Slovenijo v Evropskem parlamentu v Evropi zamenjuje Slovaško. Ne vejo, kje je Slovenija. Kaj smo pa mi Prekmurci naredili, da nas pa res vsi spoznajo v Sloveniji? A nimamo malo tu slabe vesti lahko? A nimamo lahko malo tu neke kritike tudi na svet regije, ki regijsko ni dovolj zahteval promocije tako preko lokalne turistične agencije, preko vseh teh medijev, da bi se lahko tudi Prekmurje spoznalo v širšem krogu. Dr. Gomboši, šele kakšen kratek komentar, ker se nam je čas praktično že iztekel. Jaz bom en lep primer povedal. Ker sem bil izvoljen strani slovenskih županov v Evropski kongres lokalnih in regionalnih oblasti v Štrasburu, smo nedavno ob 20. obletnici vključitve Slovenije v Svet Evrope, ki je organ še širši kot Evropa, notri mislim, da 47 držav, smo organizirali eno res, res tako srčno, lepo predstavitev Slovenije z nastopi, z kulinariko, z našim vinom. Jaz sem bil vesel, da sem naše folkloriste, naša društva peljal tja, kjer so se tako lepo predstavili to našo Prekmurje, to našo Slovenijo, da so vsi predstavniki iz vseh držav bili tako veseli in nam čestitali, kako srčno mi predstavljamo svojo državo in svojo regijo. Potem pa čisto kratko, prosim. Moram povedati kontradiktornost vaših besed prej, da pač češ, da ne poznamo Prekmurja, ne? Če ste naredili to promocijo. Pa še zadnje vprašanje, najprej morda za vas, gospod Kerman, boste, če boste izvoljeni profesionalni župan, ker če se ne motim v tistih dveh mandatih, ki ste jih imeli, niste bili profesionalni župan? Profesionalni in aktiven. Torej, profesionalno bom delal od prvega dne, profesionalno bom v občini Beltinci, občina Beltinci in sosednje občine mi bodo prioriteta in povezovanje z tujino pa je tisto, kar je potrebno, prav gotovo. Imamo prijatelje na Poljskem, imamo prijatelje v Romuniji, imamo prijatelje na Mačarskem, imamo prijatelje v Avstriji. In moramo pa imeti tudi prijatelje v sosednjih občinah. Tako da bom aktiven pa v tem smislu, da noben dogodek v občini Beltinci ne bo minil, da ne bi bilo predstavnika ali občine ali mojega sodelovanja na tem dogodku. Dr. Gomboši, potrebuje občina Beltinci celega človeka, se pravi profesionalnega župana? Ja, res. Tako kot so ga dobili prvič pred 4 leti, bom jaz svojo obljubo držal in mu seveda še naprej poklicni župan, ker občina Beltinci je tako velika, toliko ljudi imamo, toliko idej, toliko društev, da je to en stalen vrvež in zato potrebuje celega človeka cel dan. Čisto na kratko, ker se nam čas res že iztekel, gospod Kerman. Ne bom pa zahteval od Komisije za mandatna vprašanja, da mi odobri dodatno delo kjerkoli. Najlepša hvala za sodelovanje v tem soočenju. Upajmo, da smo občanom in pa občankom občine Beltinci vsaj nekoliko olajšali to odločitev pred drugim krogom županskih volitev. Najlepša hvala. Hvala tudi vam. Hvala tudi vam, spoštovane gledalke in gledalci, za pozornost. Nasvidenje.